Lepo pozdravljeni v galeriji Družina na vodenem ogledu po razstavi Umetniki za Karitas. Hvala ljubljanskemu škofu, nadškofu, metropolitu Stanislavu Zoretu, ki je v ljubljanski stolnici pravkar daroval mašo za žive in pokojne udeležence likovnih kolonij Umetniki za Karitas ter za ljubitelje umetnosti. Dovolite, da preberem nekaj misli, ki nam jih je danes popoldan poslala gospa Jožica Ličen. Spoštovani, po 27 letih se mi je zgodilo, da mi ni bilo dano biti z vami. Spoštovani gospod škof, monsignor Stanislav Zore in vsi, ki se sveto mašo in vodeno razstavo Umetniki za Karitas pridružujete in sodelujete pri Umetnikih za Karitas. Poleg Sinjega vrha, kjer se kolonija dogaja, je vedno najbolj obiskana razstava v Ljubljani. Zato dobrodošli, da se Bogu in dobrotnikom od umetnikov do gostiteljev in sodelovalcev, pa seveda tudi galeristom in kupcem iz srca zahvalim vsem, prav vsem, ki smo v naši domovini soustvarjali gibanje lepega in dobrega. Želim in prosim, da s tem nadaljujete, kajti kultura in umetnost je sol in kvas vsake družbe. Ravno, ko se je avgusta začela kolonija, sem zbolela in bila po bolnicah do prejšnjega tedna. Ob tej prilike se iz dna duše zahvaljujem vsem, ki ste molili za moje zdravje. Bog vas je slišal, tako da sem po 9 mesecih prišla domov. Še veliko zdravljenja me čaka, vendar upam in zaupam, da mi bo dano še kaj sodelovati pri promociji umetnosti in dobrodelnosti. Bogu in nebeški Mariji, hvala. Upajmo, da bo gospa Jožica z nami na naslednjem odprtju razstave. Sedaj pa predajam besedo Ana Mariji Stebil-Šajn, ki je vsa ta leta tudi umetniški vodja kolonij, da nas popelje skozi razstavo. Spoštovani, lepo pozdravljeni in prisrčno dobrodošli na odprtju današnje razstave, ki še vedno odseva v svetlobi slovenskega kulturnega praznika. Danes odpiramo razstavo, na kateri se predstavlja 15 likovnih ustvarjalcev, izbranih avtorjev 27. kolonije Umetniki za Karitas.
Tako kot je že tradicija, ima kolonija posebnost, da se izbranim avtorjem pridružujejo tudi darovalci. In zato je ta razstava še bolj na široko odprta, tako v svet sodobnega likovnega ustvarjanja, kot tudi dobrodelnosti. Geslo lanske kolonije je bilo z očetovim srcem. Mislim, da kolonija utripa z očetovim srcem že vse od začetka, ker ima svoje posebno poslanstvo, ker govori o lepem in deluje na področju dobrega, čutečega, tistega, kar je namenjeno sočloveku. Geslo je tisto, ki se iz leta v leto spreminja, a bistvo in karakter kolonije ostaja. Geslo tudi ni obvezujoče, je le neke vrste spodbuda, kateri posamezni avtorji sledijo. Pri tem pa vsakdo izmed avtorjev sledi sebi, svojim notranjim čutenjem, videnjem, doživljanjem, vsemu tistemu, kar predstavlja enkratnost in neponovljivost vsakega posameznika in ki se na to reflektira tudi skozi edinstveno, avtorsko izoblikovano in prepoznavno likovno poetiko vsakega posameznega avtorja. Tako je ta današnja razstava, tako kot so razstave vsako leto, izjemno, izjemno raznolika. V vsakem likovnem delu namreč živi avtor sam. Za lansko kolonijo smo za sodelujoče avtorje izbrali tiste likovne ustvarjalce, ki so člani strokovnega sveta, ki resnično živijo in dihajo samo kolonijo, ki so tako rekoč iz leta v leto z nami. In tem smo pridružili še nekaj likovnih ustvarjalcev, ki so tudi nepogrešljivi člen vsake kolonije umetniki za Karitas. Z nami je bil Jože Bartol, ki nam je naslikal sliko z očetovim srcem, s katero je dobesedno sledil geslu kolonije, sledil zanj značilnim figuralnim tendencam, ki predstavljajo na eni strani klasično figuralno podobotvorje in njegove kanone, na drugi strani pa raziskovanje likovnih izraznih sredstev in njihove izrazne moči, ki jo avtor vključuje v svoje kompozicije. Z nami je bila Maša Bersan Mašuk, ki je naslikala sliko Lastovka, ki je že dobila svojo novo lastnico. Dokazala je, da gradi svojo poetiko na klasični ruski šoli. Gre za slikarko, ki je bila rojena v Moskvi in je pred dobrima dvema desetletjema in pol prišla živeti v slovenski prostor. Dokazala je, da jo zanima risba, da je prefinjena koloristka, da jo zanimajo tudi strukturalni naglasi, ki jih prenaša tudi skozi svoja ustvarjanja stenskih slik
in jih torej potem vključuje tudi v slikarstvo na platno. Z nami je bil Lucijan Bratuš, dolgoletni profesor na Ljubljanski likovni akademiji, avtor, ki ga poznamo kot figuralika, vendar v zadnjih letih se intenzivno posveča raziskovanju krajine. Na povsem soroden način pristopa k njej, na soroden način kot k figuri, kajti realna krajina je zanj vzgib, vendar potem mu ta krajinski nagovor dovoljuje, da odpotuje drugam, k svojim notranjim ustvarjalnim zanimanjem, da ta prostor razkroji na forme in ga ponovno sestavlja, odmikajoč se od resničnega v lastno občutenje prostora in v lasten domišljijski svet. Črtomir Frelih, slikar, grafik, profesor na oddelku za likovno pedagogiko Pedagoške fakultete v Ljubljani, je izjemno raziskovalen, je avtor, ki potuje med slikarstvom in grafiko, ki išče, eksperimentira in to tudi takrat ali pa še posebej takrat, ko slika priljubljene cvetlične kompozicije, ki nas vselej znova presenečajo z radostnimi in eksperimentalno naglašenimi, bogatimi likovnimi efekti. Klementina Golja je avtorica, ki nas vodi od zemlje do neba in v ta razsvetljen prostor, odprt in razsvetljen, vključuje uvide v bistvo stvari, ki jih uresničuje z značilno, ekspresivno izživeto risbo. Ti uvidi so, tako kot je tudi naslov tega njenega najnovejšega cikla, Več kot pogled. Milena Gregorčič, magistrica umetnosti, ki tudi nenehno v svojem ustvarjanju povezuje čiste slikarske rešitve s povsem grafičnimi. Njena dela nosijo naslov linije, predtem linije in transparence. Vse to, tako kot svetlobe, tako kot prostori, tako kot strukture, vse to živi v njenih delih, ki so upeta v modernistične tendence, predvsem pa izražajo njene izrazito intimne vsebine, ki jih avtorica razkriva preko moči likovno izraznega nagovora, estetsko prefinjenega in izrazito subtilnega. Azad Karim, njegovo delo se nahaja v prvem prostoru, je avtor, ki je svojo sliko naslovil Pozabljeni spomini. Osebno menim, da ne gre za pozabljene spomine, kajti tudi v tej sliki je čutiti spomine na njegov rodni ambient, na njegov Kurdistan, na kulturno, religiozno in širšo civilizacijsko tradicijo tega prostora, ki ga avtor nekako iz preteklosti, iz svojih osebnih spominov in čutenj prenaša v modernistično oziroma postmodernistično tradicijo. Silva Karim, njegova soproga, tudi njena slika se nahaja v sosednem prostoru. Je avtorica, ki je v zadnjem času še toliko bolj poglobila in nekoliko predrugačila svojo likovno poetiko. Vanjo vključuje svoje spomine. Vključuje posamezne predmete, ki so
zanjo še posebej emotivno dražestni in tem predmetom se poklanja s tisto skoraj fotorealistično likovno uresničitvijo. A ob tem ostaja duhovita in raziskovalna pri ustvarjanju prostora in celotne kompozicije. Mira Ličen. Ja, le kdo lahko naslika sliko, ki je resnično prepojena z energijo v vsaki molekuli, z energijo potez in močjo barv, ki so tako tople, tako žareče, ki so odraz slikarkinega pogleda na svet. A tistega pogleda, ki prihaja iz njene notranjosti. Tako kot že cel cikel slik, tudi ta slika prekipeva v svetlobi. Ja, od te izjemne razigranosti, od te mediteranskosti, od tega optimizma duše, od vire prepričanja v vse tisto, kar je dobro, pa se selimo k bolečini, ki jo je uprizoril Nikolaj Mašukov, ruski slikar, soprog Maše Bersan Mašuk, avtor, ki je iz Sibirije pripotoval v Slovenijo, ki ga poznamo kot odličnega, virtuoznega risarja, ki svoje kompozicije nadgrajuje s premišljenim barvnim ovrednotenjem, ki prisega na figuro v vsej njeni izraznosti. Potem imamo Bogdana Sobana, predstavnika generativne umetnosti, kajti njegovo ustvarjanje je vselej v partnerskem odnosu z računalnikom. Bodi si, da piše programe, ki generirajo slike, ali pa preko računalniških programov obdeluje fotografije. Potem imamo Janeza Štrosa, pred mano je tam v rdeči srajci, za mano je pa njegova slika, ki nosi naslov Tudi ti si angel. Ja, Janez je neke vrste angel, ker je izrazito dobrodelna osebnost in ker je tisti angel, ki skozi to barvno erupcijo izraža vsa tista čutenja, vsa svoja notranja stanja, ki jih res na izjemno sproščen način, nezadržno, brez cenzure, preliva v resnično, nenehno prelivanje in pretakanje barvne magme. Veljko Toman, restaurator in slikar, nepogrešljivi člen naše kolonije, avtor, ki ga poznamo po temperamentni potezi, ki ga poznamo po izjemni koloristični drznosti. Vse to predstavljajo njegove slike, ki so spodbujene s svetom zunanjega, ampak v tem svetu avtor odkriva energijo, moč in vse to prenaša potem v likovni zapis. Claudi Tuta, ki je tudi poet Mediterana, zavezan mediteranski motivni snovi, ki jo skozi vsa leta uresničuje, pa vendarle je izrazito spremenil svojo likovno poetiko in dal na svojih slikovnih površinah povsem jasno vlogo posameznim likovnim izrazilom.
Torej, Mediteran, tokrat regata v Laguni in njegovi figuralni liki, ki so resnično že arhetipska znamenja. Igor Zimic, tudi Igor je z nami, Ves nosi naslov njegova slika, ki je ves med tistim, kar avtor doživlja in tem, kar avtor občuti. Predvsem pa je to ena trdna ves, ki razkriva, kako se avtor poglablja v moč likovnih izraznih sredstev. Je dokaz njegove barvne odločnosti. Odločnosti v nanašanju in plastenju posameznih barv in v odločnosti iskanja tistega pomenljivega in simbolnega sporočila. Ampak, kot vidimo, je na tej razstavi še veliko drugih slik, torej tistih slik, ki so jih 27. koloniji, tako kot vsako leto, prispevali darovalci in, kot sem že omenila, nam resnično na široko odprli pogled na sodobno mednarodno, ne samo slovensko, likovno sceno. Želim vam, da vas razstavljena dela nagovorijo, da začutite unikum, ki ga resnično vsak posamezen avtor premore in da se danes tudi v duhu slovenskega kulturnega praznika resnično poklonimo umetnosti in dobrodelnosti. Vse to namreč v to naše gibanje Umetniki za Karitas prinaša čisto vsak avtor. Hvala lepa in lep večer še naprej. Thank you.
Galerija Družina se zahvaljujem pevcem iz vokalne skupine Inspiritu, ki so svojim petjem olepšali večer in pa seveda umetnostni zgodovinarki, da nam je predstavila letošnja dela.
Več o sami letošnji koloniji, kateri naslov je Z očetovim srcem, si lahko preberete v katalogu razstave Umetniki za Karitas. Naj samo še spomnim, da je razstava tudi letos prodajna in da gre izkupiček za pomoči potrebne. Vabljeni, da izberete sliko, ki vas najbolj nagovori in jo odnesete v svoj dom. Sedaj pa vabim gospoda nadškofa, da odpre razstavo. Nekako me ves večer nagovarja ta z očetovim srcem, pravi razstava, umetniki, vrsta ustvarjalni naboj, nas nagovarja z očetovim srcem in mislim, da nas vabi, naj v odnosu do tega očetovega srca vnikujemo sinovo srce. In če se spomnimo svetopisanske pridike o dobrem očetu, potem je oče, ki čaka in sin pride domov. In vam želim, da bi tudi na potovanju skozi te slike in skozi vse tisto, kar bodo vas vodile, prihajali domov. Domov sami k sebi in domov k očetu z veliko. Razstava je odprta in naj nas obogati.